Jaz se opravičujem za mičkeno pogovora, želela sem samo opozoriti, da je bilo vendar v gradivo previden drugačen vrstni red predstavitve. Pa ni pomembno, jaz sem pripravljena na predstavitev tudi prva. Spoštovano predsedstvo, spoštovano vodstvo stranke, spoštovane delegatke, delegati in pa spoštovani vsi, ki ste danes tudi naši gostje. Pred vami danes stojim kot kandidatka za predsednico stranke Desus ponosno, iskreno, ponižno in za spoštovanje do prav vsakega od vas, ki ste to stranko gradili, ustvarjali in z njo delili na tej poti mnoge uspehe. In to mislim popolnoma resno in iskreno. Svojo predvolilno kampanjo, če temu lahko tako rečemo, sem se trudila voditi pošteno, brez kakršnikoli obtoževanj in sem v resnici žalostna ali pa razočarana, v kolikor je kdorkoli razumel, da moji nameni niso dobri ali da sem želela komorkoli pri tem slabo. To ni v moji naravi in to ni bil moj namen. Dovolite vendar, glede na to, da se nismo z vsemi osebno spoznali, kar nekaj pokrajinskih odborov sem obiskala, predvsem tam seveda, kjer ste sprejeli to mojo pobudo, da se najprej v nekaj stavkih tudi osebno predstavim. Prihajam iz štajerskega konca, rojena sem v majhni vasici blizu Ormoža, tako pri Ormožu, in prihajam iz kmečke vinogradniške družine. Odraščala sem v preprostem kmečkem okolju, in tudi za prav takšno vzgojo. Ponosna in vesela sem, da so mi moji stari starši, moj ded je bil kmet, privzgojili nekaj pomembnih vrednot za pohod skozi življenje. Sama vedno omenim tri, ki so mi najpomembnejše. To je ljubezen do dela, ljubezen do ljudi, druga, pokončnost in poštenost, in tretja, vztrajnost do doseganja ciljev. Dovolite, da na tej točki, ker verjamem, da boste mnogi zastrigli, ko govorimo o poštenosti, podam tudi pojasnilo na tisto in ta trenutek sem želela počakati, kar mi je bilo nekje vmes v razpravah tudi povedano. Res je, da sem bila v zadnjem času predmet mnogih očitkov, pa vendar dovolite, da pojasnim zgolj v nekaj stavkih, kajti večino bi kljub temu rada namenila predstavitvi svojega programa. Res je, da je zaokrožilo poročilo Ministrstva za gospodarstvo, ki očita nepravilnosti. Pojasnjeno je bilo več kot dovolj krat, da so nepravilnosti očitane iz Ministrstva za gospodarstvo pogodbenemu partnerju, pa ga ne bom omenjala, ker mislim, da ni prav. Jaz sem takoj stopila v stik s pogodbenim partnerjem, za katerega sem sama opravljala delo. Moje dokumente smo pogledali v prisotnosti odvetnikov in ni bilo nobene pravne nepravilnosti ugotovljene. Posujem se s pepelom še enkrat in povem, da resnici mi je očrtan prekršek KPK v treh točkah, ker nisem prijavila dopolnilnega dela KPK-ju, in priznam napako in vkolikor je to moja napaka, ki me mora spremljati skozi življenje, moram povedati, da bom nekako lahko živela z njo, kajti nisem ničesar utajila, plačala sem vse prispevke, dohodnino, vendar nisem vedela, resnično nisem vedela, da moram pogodbeno delo prijaviti Komisiji za preprečevanje korupcije. Nadaljevanju želim povedati nekaj besed o svoji karierni poti. Vendar nisem popolni novinec na tem parketu. Moje preteklo delo zaznamuje 17 let dela na področju regionalnega razvoja. Na tem mestu sem 7 let tudi vodila regionalno razvojno agencijo in to eno največjih v Sloveniji. Skrbeli smo za razvoj 19 občin in skupaj z Mariborsko razvojno agencijo skrbeli za področje 41 občin regije Podravje. Moje delo je bilo povezano z dnevno komunikacijo z različnimi ministrstvi za pripravo regionalnih razvojnih programov in za črpanje evropskih sredstev. Jaz takrat nisem bila članica nobene stranke, kot tudi do vstopa v sam Desus
nisem želela vstopiti stranko, zaradi tega, ker sem se ukvarjala z 41 župani, seveda iz različnih političnih opcij, in pri tem se mi ni zdelo prav, da sama zastopam katerokoli bolj. Svojo karierno pot sem nadaljevala na uradu vlade za Slovence v zamejstvu in po svetu in to je tudi trenutek, ki ga nekako štejem kot vrh svoje karierne poti. Zato ne želim, resnično ne želim, da se mi očita, da želim svojo kariero graditi s pomočjo Desusa. Jaz sem svojo izobrazbo in svojo karierno pot v prvih 17 letih naredila in vesela in ponosna sem, da mi je bila ponujena priložnost, da se preizkusim tudi na državnem nivoju. Čeprav moram povedati, da je tudi to povezano z številnimi odrekanji, jaz živim ločeno od svoje družine, pa vendar s ponosom in veseljem štejem vsak svoj uspeh, ki ga naredim za dobro ljudi in za dobro naše države. Na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in zahvaljujem se tudi za to možnost, mislim, da svojo ekipo in na tem mestu tudi moja oba državna sekretarja, mislim, da odpravljamo delo odlično. Vem, da ni optimalno in vem, da kakšenkrat je še kdo, ki bi od nas želel več ali drugače. Delo na ministrstvu je zahtevno. Odprli smo številna pereča področja, ki v preteklosti ni želel odpirati nihče. Veliko smo na terenu, tudi očita se nam, da veliko hodimo okrog. Jaz prisegam na način dela, stiku z ljudmi, s poslušanjem problemov in izzivov ljudi in na ta način sem ponosna, da rešujemo marsikatero težavo, s katero se kmetje na terenu soočate ali pa soočajo. Zdaj dovolite, da povem moje videnje, preden tudi pojasnim odločitev za kandidaturo, kakšno je trenutno situacija v naši družbi in kakšni so tisti problemi, za katere smatram, da imamo veliko možnosti in priložnosti, da se vsi skupaj združeni prihodnje z njimi ukvarjamo in jih čim uspešneje rešujemo. Torej, stanje naše družbi ni zavidljivo. Kazalniki kažejo, da smo ena najhitreje starajočih se družb v Evropi. Število starejših nad 65 let sunkovito narašča. Narašča tudi socialna izključenost ljudi, ki so starejši. Povečuje se stopnja revščine in stopnja revščine pada tudi do nivoja mlajše generacije, tudi izobraženih ljudi, ki bi morali zasedati pomembne položaje. Prepričana sem, da politika države, in tukaj govorim o celotni politiki, na področju celostne skrbi za družbo in s poudarkom na starejšo generacijo v preteklosti ni bila primerna, vkolikor smo dopustili, da kot družba gledamo izjemno žalostne primere, koliko ljudi se danes popada z revščino. Sama sem bila šokirana nad podatkom, da 250 tisoč ljudi, starejših ljudi živi pod pragom revščine. Zato na tem mestu želim povedati, da sem ponosna, da sem članica stranke, ki se ukvarja z to problematiko in da sem ponosna na vse vas, ki ste stranko gradili preteklih 29 let. Jaz mislim, da družba bolj kot kadarkoli prej takšno stranko potrebuje. In potrebuje tudi zavedanje vseh drugih strank in pri tem nam naj ne bo nič hudo, če se še kdo drug ukvarja z problematiko, ki se dotakne starejši. Jaz mislim, da več, ko se nam bo zavedalo teh problemov, bolj učinkoviti in uspešnejši bomo pri doseganju kakšnih pomembnih odločitev, ki jo bo ljudem življenja izboljševali. Padec stranke v zadnjih letih na volitvah. Bilo je povedanega kar nekaj o tem, jaz nisem tukaj in niti slučajno ne nameravam diskutirati o tem, kdo je kriv za to, kaj se je zgodilo, kakšen bi lahko bil mora biti naš boljši rezultat, vendar verjamem, da premoremo toliko poguma in toliko samokritičnosti, da sami pri sebi ocenimo, kaj lahko v prihodnje naredimo boljše in kako lahko prepričamo še koga, da nam zaupa naš glas in nam pomaga, da bomo v prihodnje seveda na teh volitvah uspešnejši. Mnenje v javnosti je različno. Jaz sem bila veliko krat v zadnjem obdobju deležna tega,
mnenja, da je da so volitve stvar kongresa in pa delegatov. Se strinjam. Pa vendar sem prepričana, da nam mora biti pomembno tudi javno mnenje, vkolikor želimo prihodnje kot stranka rast, se krepiti, pridobivati nove člane in seveda s tem biti močnejši in uspešnejši. Torej ne podcenjujmo javnega mnenja. In javno mnenje v tem trenutku ni dobro. Jaz razumem, da so številni razlogi, da se ne da izpolnjevati vsega, kar se zadamo v svoje programe. Pa tudi sama precej dobro razumem, odkar delujem na nivoju državne politike. Eno so želje ministrov, drugo je potem kruta realnost, ki se zgodi ob sprejemu proračuna. Pa vendar morajo ljudje čutiti, da se krčevito in z vsemi močmi zavzemamo za vse tisto, kar smo svoje programe napisali in da pri tem uporabljamo vse resurse in da probleme rešujemo tudi z majhnimi koraki. Pogosto je dovolj, da ljudi poslušamo in da rešujemo njihove mičkene probleme in zaznali nas bojo kot tiste, ki smo partner, ki jim pri tem želi pomagati. Spopadi znotraj stranke niso dobri in jaz verjamem, da škodijo zgolj in samo stranki. Jaz sama jih bom preživela, predsednik najbrž tudi. Pa vendar mislim, da kot stranka v javnosti ne dajemo dobre podobe, kadar se prepiramo med seboj. Zato verjamem, da zmoremo preseči tudi to oviro. Ne glede na rezultat današnjega glasovanja, jaz sem prepričana, da bo vsak od nas treh v ponedeljek gradil svojo kariero naprej. Vkolikor pa ostanemo skupaj, združimo moči in privabimo še nove volivce, pa verjamem, da smo lahko vsi skupaj močnejši in uspešnejši. Jaz nisem sovražnik te stranke. Pogosto v zadnjem obdobju sem imela občutek, kot da sem nekdo, ki stranki želi slabo. Jaz sem svojo kandidaturo soglasje kandidaturi podala zato, ker to stranko verjamem. V nasprotnem primeru se bi opisala drugo stranko. In verjemite, pogosto v življenju se zgodijo tudi takšna povabila. Vendar sem prepričana, da stranka ne sme biti zadostna sama sebi, vkolikor smo pripravljeni poslušati in slišati našo okolico, naše člane, državljane, moramo razmišljati o dobro njih vseh in ne v dobro zgolj nas. Sama sem soglasje kandidaturi podala na povabilo pokrajinskih odborov in na povabilo kar nekaj članov, ki so me v tistem obdobju, tik pred odločitvijo, kontaktirali. Moje soglasje kandidaturi ni samo stvar pokrajinskega odbora Ptuj-Ormož in ni stvar nikogar, ki bi želel kakorkoli vplivati na mene ali dosegati svoje cilje skozi mojo prisotnost na volitvah. Ko sem slišala glas številnih ljudi, ki so me prosili zgolj za to, da naj podam soglasje kandidaturi, sem seveda čutila dolžnost in neka vrste spoštovanja do njih, da na kandidaturo pristanem. Zelo jasno mi je, da je to še daleč od izvolitve, pa vendar moj namen je bil pošten ponuditi še eno kandidaturo na poti do demokratične izbire vašega novega vodstva. Pri tem predvsem želim ponuditi neko novo vizijo, novi način vodenja stranke, ki je seveda, ne razumete ga kot kritiko na karkoli, ampak moja vizija in moj poseben oseben pogled na to, na kakšen način si predstavljam in zamišljam delo velike skupine ljudi, ki seveda mora rast in ki mora biti vplivna. Želim si, da je naša stranka odprta, vključujoča, veliko bolj povezana in da smo povezovalni seveda tudi navzven. Da se trudimo, da se povezujemo s vsemi tistimi, ki nam pri naših odločitvah lahko prihodnje pomagajo. Prisegam na sodelovanje in večjo moč, kadar smo povezani. Vkolikor mi bo dana možnost, da postanem predsednica stranke, si želim nekaj stvari, ki mi bojo pomoč pri vodenju.
Kot prvo bi si želela oblikovanja delovnih skupin oziroma kadrovskih jeder po najpomembnejših področjih ključnih družbenih vprašanj, ki so usmerjena predvsem v dobrobit ljudi in dobrobit države, s podarkom na usmerjenosti v izboljševanje življenjskih pogojev ljudi in ne zgolj in samo ekonomskih kazalnikov družbe. Tako vidim ta tri področja v okviru treh skupin. Soočanje z demografskimi izzivi, družbena pravičnost, kamor sodijo seveda vse, tudi gospodarske in razvojne področja, usmerjena v družbeno in pa socialno pravičnost in ne nazadnje skrb za okolje, enakomerni regionalni razvoj, kamor prav gotovo štejem pomembno področje razvoja podeželja, ki v Sloveniji zauzema več kot 80% in na katerem je ne nazadnje tudi ogromno socialnih problemov, problemov revščine in problemov socialne izključenosti. Želela bi si, da se organizira in izvede redne kolegije med vodstvom stranke, predsedniki organov stranke, poslansko skupino, ministri, na katerih se pregledajo ključne vsebine, mogoče na 14-dnevnem nivoju, ter dogovorimo o nastopu s posameznimi vsebinami na različnih odločevalskih nivojih. Želela bi si rednih mesečnih sestankov s vodstvom ZDUS-a in sindikata upokojencev ter drugimi stanovskimi organizacijami. Imenovala bi pokrajinskega koordinatorja stranke, saj sem prepričana, da bomo na takšen način veliko več prisotni na terenu in ljudje si naše prisotnosti na terenu želijo, ne zgolj v okviru sestankov s pokrajinskimi odbori, ampak tudi v okviru različnih dogodkov, ki jih na terenu organiziramo, različnih razprav, okroglih miz, zbiranje mnenj, ki potem seveda prenašamo ključne organe. Želela bi si, da se pokrajinski odbori postopoma boljše povežajo z lokalnimi društvi upokojencev, seveda tam, kjer ta povezava že ne funkcionira dovolj dobro, zaradi obravnave pomembnih strokovnih in političnih vprašanj iz področja demografskih vsebin, vekolikor bojo ljudje v teh društvih to opazili, se bojo seveda sami priključevali naši stranki. Že v svojem programu sem napisala, da sem pripravljena, da se vsake prihodnji vladi Desu zavzema za to, da dobimo ministra za delo, družino in socialne zadeve in tudi druge ključne pomembne položaje, ki vplivajo na tiste spremembe, ki so ključne za status in položaj upokojencev in izboljšanje dobrobiti prebivalcev vseh generacij. Kar se tiče mojega programa, verjamem, da ste ga vsebinsko že dobili, ker sem ga poslala, pa vendar dovolite ključne točke. Kar se tiče pokojnin, je bilo danes več kot dovolj povedanega in zakaj nisem sama veliko spreminjala, ker sem prepričana, da je obstoječi DESOSov program dober, da ga je treba revidirati, mogoče v nekaterih točkah, ki so pomembno odvisne od trenutne situacije in pa družbenega dogajanja, pa vendar, nujno je dvigniti najnižje pokojnine nad prag revščine. Nujno je zviševati tudi invalidske pokojnine in uvesti njihovo valorizacijo. Ukvarjati se moramo tudi s kmečkimi pokojninami, ker te revščine na podeželju je resnično veliko, pa tudi če z različnimi socialnimi kolektivi. Urediti dvojni status upokojencev, tako da bodo v podaljšanju delovne aktivnosti vsi prejemali polno pokojnino in ne zgolj 40%. Nujno je redno in izredno usklajevanje pokojnin, ki mora potekati v skladu s pokojninsko zakonodajo. Seveda se popolnoma strinjam, da upokojencem potrebno dvigniti zaostanek pri usklajevanju pokojnin, čeprav so ti zneski veliki, jaz vendar mislim, da je tremo vendar potrebno pristopiti in določiti dinamiko, na katero bomo to lahko počeli. Povišati delno vdovske pokojnine vsaj na 30% po pokojnem partnerju. In tudi sama se zavzemam za ponovno uveljavitev seniorske olajšave. Kar se tiče zdravstva, je bilo danes tudi veliko povedanega. Ne bom se ponavljala, pa vendar državljanom je treba zagotoviti učinkovito, dostopno javno zdravstvo, skrajšati čakalne vrste. Potrebno je sprejeti nov sistemski zakon o zdravstvenem zavarovanju, sklopu tega pa tudi smiselno opredeliti dopolnilno zdravstveno zavarovanje, za kar že naša poslanska skupina tudi zavzema.
modernizirati Zavod za zdravstveno zavarovanje, ki naj postane aktivnejši upravljalec zdravstvene blagajne in jasno se naj definira košarica pravic. Prepričana sem, da je postopoma potrebno dvigniti tudi delež BDP, ki je namenjen za zdravstvo, za vse 1 odstotno točko. Izzive dolgožive družbe so izjemno pereči in vesela sem, da je bilo danes že enkrat povedano, da niso pokojnine edine, s katerimi se moramo ukvarjati. V državi imamo izjemno zaskrbljujoče stanje na področju dolgožive družbe. Proračun Republike Slovenije namenja veliko manj kot 0,5% za gradnjo novih, nujno potrebnih domov za starejše. Sama sem v svojem programu napisala dinamiko vsaj 2 domov. Za katere se bo potrebno zauzemati, pa vendar pri izračunu, v kolikšnem času lahko pokrijemo že zdaj nastale potrebe na terenu, bi ta dinamika morala biti vsaj 5 domov za upokojence letno, da bi v doglednem času zmanjšali vrsto 11,000 čakajočih upokojencev na oskrbo domovih upokojencev. Zato bo potrebno aktivirati vse druge alternativne oblike preživljanja, starosti, v obliki sobivanja, v obliki različnih skupnosti, v obliki pomoči na domu in pri tem več kot nujno, da takoj pristopimo k obravnavi in sprejemo zakona o dolgotrajni oskrbi, ki je tudi predmet koalicijske pogodbe in jaz ga resnično pričakujem, kajti je neka zaveza, da se bo v začetku leta znajdo tudi na mizah. Po zgledu razvitih držav je nujno ustanoviti rezervni demografski sklad in vesela sem, da zakon pretekle vladi je bil pripravljen. Jaz mislim, da ga moramo tokrat in to čim prej uskladiti in dati v obravnavo. Sistemsko je treba omogočiti druge oblike bivanja za starejše. Jaz sem že omenila sobivanje. Na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano pa smo pravkar zagnali tudi projekt sobivanje na kmetijah, kjer bomo omogočili, da se v obliki dopolnilnih dejavnosti izvršuje tudi oskrba starejših v dnevnem ali v celodnevnem varstvu. In vkoliko se bo projekt v 3 letih pokazal kot dober, moram povedati, da za njega je izjemno veliko zanimanje, seveda se je treba prizadevati, da tudi to obliko varstva starejših potem sistemsko uredimo in omogočimo, da ljudje svojo starost preživljajo na podeželju, tam, kjer so živeli in delovali in to jim bo seveda veliko lažje, kot pa preživljati v domovih upokojencev. Kar se tiče naslednjega področja, družbene pravičnosti ali ljudem prijaznega gospodarstva, mislim, da mora prizadevati na naših, oziroma da mora biti grajeno na naših prizadevanjih, ki bojo prid močnega, odprtega in predvsem inovativnega gospodarstva. Pri tem pa ne smemo pozabiti na vse tiste, ki okrogu gospodarstva so ustvarjajo in ne misliti zgolj na tiste, ki ga kreirajo. Potrebno je poskrbeti za primerne plače, kar bo seveda podporo tudi temu, da bojo pokojnine na starost primernejše. Čas je, da naš nacionalni interes postanejo ljudje. Čas je, da ne zasledujemo le visoke gospodarske rasti, temveč se vprašajo, kaj imamo od tega državljanke in državljani. Poleg ekonomskih kazalnikov bomo morali uvesti tudi nove socialne kazalnike, ki bodo merili ne le rast BDP, temveč tudi kakovost in varnost naših življenj in pri tem mislim seveda na vse generacije. Potrebujemo več socialne pravičnosti in gospodarstvo s človeškim obrazom. Želim si, da se izboljša položaj vseh generacij, tako aktivne kot starejše, in da se ustvari trdnejša medgeneracijska vez, ki bo prav gotovo tudi uprit temu, da bo življenje starejših ljudi boljše in lažje. Pogosto naletimo na nerazumevanje mlajše generacije, ki je danes na odločevalskih mestih za potrebe starejših. In vekolikor bo ta most močnejši, sem prepričana, da bo tudi odločitve v prid starejše generacije sprejete veliko lažje, razumevanje problemov pa boljše. Enakomerni razvoj države, usmerjen podeželje in ohranjanje naravnih virov je eno od izjemno pomembnih področij, ki zajamejo prav vse resorje. Tudi na Ministrstvu za kmetijstvo se veliko ukvarjamo s socialno problematiko in prepričana sem, da kolikor se hočemo tega problema loti celovito,
je to izjemno pomembno področje, ki ga moramo uskladiti med vsemi resorji, k temu pritegniti vse tiste, ki lahko na kakršen koli način pomagajo in takšne odločitve sprejemati skupaj. Prioritete, ki jih lahko in jih moramo izvesti takoj. Sprejem zakona o dolgotrajni oskrbi, zakon o demografskem skladu, izgradnja domov za ostarele v Vrtojbi in Osilnici, ki ostajata nedokončani iz javnih sredstev, in pa seveda aktivirati ter sistemsko urediti sobivanje in druge alternativne oblike bivanja. Skleniti je treba vladni dogovor o dinamiki plačil za odpravo krivic nastalih po ZUJF-u. Ustvariti pogoje, da se z januarjem 2021 najnižje pokojnine dvignejo nad prag revščine. Ponovno je treba uvesti seniorsko olajšavo. Prepričana sem, da stranka čim prej potrebuje tudi programski kongres. Sama sem ga dala v svoj načrt za jeseni letos in revidiranje programa DESOS ter zaveze za doseganje zastavljenega programa skupaj z roki za izvedbo. Spoštovane delegatke, spoštovani delegati. Kongres, na katerem smo danes, je zagotovo prelomnega pomena za stranko. Ne samo za stranko, tudi za slovenski politični prostor, ki ga ta stranka zaseda. Tokrat imamo priložnost, da realno in samokritično pogledamo preteklost, ocenimo, kaj smo v preteklosti naredili dobrega, prav tako pa ocenimo stanje, v katerem se stranka nahaja sedaj, in kakšna je njena perspektiva in želja za njeno nadaljnjo prihodnost. Pogum za spremembe na vrhu stranke, v vodstvo, svežo ekipo, svežo energijo in svežimi idejami in isto usmerjenimi cilji, vendar zavzetim in ciljno usmerjenim aktivnim delovanjem ter rezultati je nujen. Moj namen je iskren. Stranko spoštujem in ljudi čutim. Čutim stisko ljudi na terenu, na katerem sem resnično pogosto prisotna. In sem bila in bom vedno usmerjena v izboljševanje življenj ljudi, pa če tudi z manjšimi koraki in na daljši rok. To je moj razlog, da sem se za kandidaturo odločila. Verjamem v stranko in njen potencial. Še bolj verjamem pa vse vas, dragi člani in članice, da lahko skupnimi močmi, zavzetim delom in okrepljeno stranko postanemo vedno bolj pomemben člen struktur odločevalcev. Sama bom zato dala na razpolago vse, kar imam na voljo. Popolno predanost do dela, izrazito usmerjenost, čut za ljudi in pripravljenost na pomoč, predano delo na terenu in krčevito zavzemanje za doseganje naših ciljev. Želim si vašega sodelovanja in želim si vašega glasu na volilnem lističu. Nikogar ne želim prepričevati. Moje besede so iskrene in moja želja potem je resnično pristna. Verjamem, da zmoremo poguma, da spreminjamo. Da spreminjamo najprej sebe, potem okolico, in na to, da skupaj spreminjamo tudi družbo in pogoje, v katerih ta družba živi. Nič ni nemogoče. Verjamem, da je naša prihodnost, prihodnost stranke DESOS, lahko svetla. Nič ni zamojenega, morali pa bomo spremeniti smer. In kdo, če ne mi, drage članice in člani, delegatke in delegati, smo tisti, ki lahko igramo to pomembno vlogo na poti sprememb. In čas je zdaj. Vi ste tisti, ki ste pomagali, da je stranka nastala, in skupaj smo jo zgradili in skupaj jo moramo spreminjati na bolje. Združeni in enotni imamo moč, da odigramo pomembno vlogo v tem občutljivem obdobju. In sklenjeni verigi, sodelovanja in zaupanja nam to lahko uspe. Ko te verigi začnejo odpovedovati členi, se veriga pretrga. Zato je bistvena moč in odpornost vsakega od nas. In vsak člen verigi mora odigrati svojo pomembno vlogo. Družba in sistem se lahko spremenita. Zato pa niso vedno nujne samo sistemske spremembe in rešitve. Zato ne čakajmo vedno na nje. Del družbe in sistema je prav vsak od nas. In spremembe se začnejo pri nas. In le spremembe in visoka zavest, da k njim prispevamo, nas lahko pripeljajo na pot, na kateri bomo znova verjeli v moč stranke in bomo z njo delali za dobro upokojencev, mlajših generacij in trdnega mostu med njimi. Kolikor me boste izvolili za svojo predsednico, ponujam svojo roko, energijo in svoj glas.
ki bo močno odmeval za dobro stranke, za dobro starejše generacije in za dobro celotne slovenske družbe. Hvala, ker ste me poslušali.